Ja, kot otrok se jaz s športom nisem ukvarjal, ker je bila takrat vojna. Ne? Ker jaz sem bil 14 let, ko se je vojna končala in seveda v času vojne nimo na našem območju pod nemško okupacijo nobenega društva pa nobene dejavnosti. Takoj po osvoboditvi sem se pa vključil v športno dejavnost in zanimivo, da sem bil tudi v rodnih Doplah, ne, med ustanovitelji športnega društva, takrat fizkulturno društvo Dople se je imenovalo. In zanimivo, še kot mladoletnik sem postal tudi predsednik tega športnega društva. Prav zanimivo, prav mladoletnik sem še bil. No in takrat moram reči, da je bilo to dokaj masovna zadeva. Veliko smo se ukvarjali tako, pač za tiste čase improvizirano, z atletiko, smo v tekih, v skokih, vse živo, pa tudi močno v smučanju, to se pravi tako v alpskem, kot tudi v tekih in celo skakalnico smo naredili. Prav, naredili smo 20-metrsko skakalnico, smo se fest namatrali in je bila dejavnost zelo razbohotena. Oziroma naši pionirji so pa prav tekmovali v nogometu, v gorenjski nogometni ligi in to kaj uspešno. No, potem sem pa 50. leta jaz odšel v Ljubljani na učiteljišče. No, ko sem prišel v Ljubljano, sem se pa takoj vključil v smučarsko društvo Enotnost v Ljubljani. To je bilo takrat najmočnejše društvo, imelo vse alpske smučanje, skakalce, tekače in sem bil kot mladinc tekač. Sem redno hodil na treninge, kot mladinc sem enkrat osvojil drugo mesto na državnem prvenstvu, sem bil pa redno član štafet pri Enotnosti in sem tekmoval skupaj z znanimi tekmovalci, recimo oba brata Pavčičev in tako naprej. Zanimivo, da sva bila v štafeti skupaj počasih tudi s Tonetom Fornezijem, s Tofom. No, potem, ko sem pa kot učitelj služboval v Poljanski dolini, smo takoj začeli razne športne aktivnosti, pač v tistih razmerah, ko ni bilo na šolah nobenih telovadnic, pa nobenih pa smo organizirali razne aktivnosti. Zanimivo, da sva s mojim kolegom Petrom Finžgerem organizirali, lahko rečem, prvo zimsko športno preko bivanja z raznih šol, s Poljanske doline smo zbrali otroke in smo naredili en teden smo bivali gor na Leskovci v šoli in se in lepo smučali in tako naprej. Prav zanimivo. Pa ste bil v službi v Leskovci? Ja, jaz sem bil na parih šolah, takrat je manjkal učiteljev moških pa sploh in prvo sem začel v Gorenji vasi, potem sem šel k vojakom, od tod na Trebijo, potem v Leskovcu sva bila, s mojo sedanjo ženo sva bila v Leskovcu, pa je od tod pa v Poljane, ne. So bile to podružnične šole? Kaj? So bile to podružnične šole ali samostojne? Torej glavna šola je bila, v bistvu so bile to samostojne šole. Samostojne šole. No, potem jaz sem ob svojem delu potem že začel počasi študirati kot izredno ekonomijo in potem, ko sem praktično še niti zaključil, nisem ekonomije, v tretjem letniku še bil, sem že odšel na službovanje v Alples. Se spomnim, kako sem se branil, kako sem se branil, ker sem se bavil te naloge. No, v Alplesu sem pa poleg mojega direktorovanja se pa tudi vključil v organizacijo športa. Moj tesen sodelavec je bil sedaj na žalost že pokojni Tone Kemperle, ki je bil računovodja pri nas v Alplesu in z njim sva potem zasnovala en načrt, kako bi oživili, popestrili športno dejavnost v Šaleški dolini in sva potem še se povezala z Iskro, v Iskri je takrat direktor Lojze Žumer in smo nekako se zmenili, da se kot oba največja delovna kolektiva Iskra, Železniki in pa Alples vključijo v pospeševanje te športne dejavnosti. Naredili smo delitev in po tej delitvi je Alples prevzel smučarje in pa rokometaše.
Ja, moram reči, da je tudi v smučanju smo imeli takrat in alpske smučarje in tekače. Posebno tekači so bili zelo številni. Imeli smo take tudi trenerje, mislim, tako poprosnali. Če se je bil Matijoš Korteš, kasneje Vinko Grašič, ne, oba znana naša tekača. No in imeli smo tudi številno alpsko ekipo. No, v rokometu pa sploh. V rokometu se je takrat še igralo zunaj na igriščih, ni bilo telovadic, ne. In smo imeli in moško in žensko rokometne ekipe. Posebne ženske so dosegle svoj višek s tem, da so se plasirale in so kar nekaj let igrale v drugi zvezni jugoslovanski ligi, ne. In so bile kar dokaj uspešne. Takrat je, Fors je prav, da je Alpes, tudi Alpes, tudi ime te fabrike tega podjetja so uspešno promovirale po celi Jugoslaviji, ker so bile dobre. No, to, kar se, tako da kar se tega tiče, sem pa že takoj se vključil, že usporedno tudi v Škofjo Loko, ker stanoval sem vse skozi v Škofjo Loki, in sem se pa poleg tega, da smo v Gorstonet organizirali to dejavnost v Ševškeli, sem se pa že takoj, ko sem lahko prišel, pa vključil tudi med smučarje. Takrat je bil smučarski klub Transturist, takratni. No in moram reči, da smo res, takrat je bil smučanje resi masovno, še pa še. Se naši tkmači so še na tekme, na treninge so se z avtobusi vozili, ki je bilo polno na avtobus zmeraj. No in se spomnim, najbolj se spomnim tega sodelovanja, torej so bili v tem obdobju razni predsedniki v klubu, se spomnim zelo dobro, recimo pa, ker tudi najdel je bil predsednik Janez Gašpršič. Največkrat smo kar pri njih doma imeli sestanke, spomnim se tudi, da smo takrat zelo vroči sestanki. Taki ožje vodstvo smo se sestali gor pri Janezu doma. Kajti takrat je pravzaprav smo vznotraj Transturista naredili nekaj velikih potez. Loško smučanje je bilo že dalj čas razvito. Že vse skozi imeli odlične smučarje, državne prvake, moške, ženske, zelo uspešne. No, ampak takrat se je pa jugoslovanska smučarija pa prav prečela pribirati v svetovni vrh. In seveda, zdaj je bilo pa kar enkrat do tega prišlo, da je bilo pa treba več trenirati, bolj intenzivno trenirati, tako po starem ni šlo več. No in mi smo potem takrat imeli zelo debate med prijatelji do žive, ne, kako močno organizacijsko spremeniti. No in takrat smo potem skupaj Gašperi Zakotnik je bil tisti motor, ne, ki je praktično držal to tehnično plat po koncu v celoti. In pa seveda potem smo nekako se odločili, da nekako organiziramo pionirsko smučarsko alpsko šolo po vzoru Tržiče. Tržičen so to imeli, te prvo tako šolo pri nas. Tudi Jesenične, ampak mi smo nekako, jaz sem nekaj boljše zveze imel, ko sem pač tega konca s Tržičani in smo takrat je gor Zdravko Križajo pravzaprav, pa profesor, čako si pa že pisal, in profesor je bil gor telesne vzgoje, je bil tudi tak organizator. In potem smo tudi mi tu v Loko organizirali tako šolo in takrat seveda smo prvič nastavili že profesionalne trenerje. Tudi v Alpesu, ko sem bil, ne, in zanimivo, smo prvič nastavili profesionalnega trenerja, v Alpes je bil to pokojni Aleš Gartner. Zanimiv, da je Aleš Gartner kot profesor telesne vzgoje, je imel specializacijo rokomet, ne smučanje. Ja. Čeprav je potem dosegel svetovno slavo kot trener z Norvežani in tako naprej. Ne. No, ampak tudi tle smo pa nastavili dva in sicer Jerneja Plajbesa in pa Jara Kalana. Posebno pomembno je to, da smo uspeli tako, da je Jernej Plajbes bil na šoli, v šoli in je imel 100% pod kontrolo te mlade tekmovalce. In moram reči, da je bilo, takrat, kar se tiče sodelovanja,
tekmovalci, klub, šola, da je bilo to na višku. Torej, to je bilo sodelovanje 100%. To se pravi, starši, šola, trenerji, ne, in takrat se je dejansko potem v Škofjo Loko razvilo kar precejšnje število zelo uspešnih tekmovalcev. Moram pa reči seveda, da pa je takrat bila smučarija tudi dosti masovna, ne samo v Škofjo Loko, tudi drugod. Jaz se dobro spomnim, recimo danes, ne samo da je bil pionirju, ki se je nastopil preko 100, po 150 na en tekmi. Tudi mladincev je bila preko 100, če je bila kakšna kot tekma, ne, jih je nastopil. Zdaj mladinci sploh ne imeli svojih tekman. Ne. Torej, to je bilo neverjetno masovno. No in takrat smo se potem, v tistih času, ne, je potem prišlo tudi do tega, da smo kot organizatorji, da se pravi Transturis, kasneje smučarski klub Alpetur, je vse skozi imel močno, močno ekipo organizatorjev, sodnikov in tako dalje. Tako da se vse skozi je ta klub organiziral številna, številna domača mednarodna tekmovanja. No in zato je tudi prišel do tega, tamle, ko je Loka praznovala tisočletnico 1973. leta. No, takrat se spomnim, v Loki je takrat župan Zdravko Krvina. Ne? In on je nekak pričakoval od kluba, prav Janez, je bil takrat predsednik, ne, Gašparič, prav nekak hoče Zdravko, da tudi mi nekaj organiziramo, ker je bilo jasno, kultura, vse je sodeloval, tebe, se spomnite, takrat tisočenca se je praznovala celo leto in je bilo res na nivoju vse. No in tako je padla ideja, da bi pa mi organiziramo tako povorek mednarodno tekmo, je pa kaj? Zdaj, kar se tiče članskih tekmovanj, je bilo zasedeno, to sta bila Vitranc pa Lisica, ne? Ja. Kaj sem imel Mariborčan, Gorenc, Krkogorci in takrat pa šel ideja, mi pa naredimo za otroke na povorek mednarodno tekmovanje. Seveda pa ni bilo to tako enostavno, dobiti tako tekmovanje od Mednarodne smučarske zveze, od FISE. No, ampak potem pomagala, dva sta nam na zvezi odločila, pomagala pred tem in to predsednik smučarske zveze je bil takrat Janez Kočančič, Slovenije, mislim, in pa Toni Vogrinc je bil kot že takrat alfa in omega, ne sam pri nas doma v slovanskem športu, ampak tudi v mednarodnih vodah. In sta nekako one dva potem dobile, da nam je mladinska komisija FISE dodelila to prvo pionirsko tekmovanje za pokal Loka. Zelo smo se potrudili, potem, evo, potem je to tekmovanje počasi postalo tradicionalno, ko začetka ni bilo vsako leto, ne, ga nismo dobili vsako leto. Vmes smo potem šli tako, da smo to organizirali mladinsko evropsko prvenstvo v alpskem smučanju, no, ti se pa malo prihuda, sicer je bilo čudovito organizirano, smo dobili super pohvale, kde je bil klub kot organizator, vendar delegat me je pa napisal, ko se spomnim, nam je pa v svoje poročilo napisal, čudovita tekma, čudovita organizacija, vendar premajhno, Škofjo Loka je premajhno mesto za tako tekmovanje. ne vem, kaj bi nas napisal, ne, ker zdaj, takrat smo vsaj hotele imeli, pa še v Kran, pa kako so stanovali. Ne. No, ampak potem smo počas se pa potem pokal Loko v Velavu, tako da je zdaj vsako leto. To se pravi, ne da je samo vsako leto, zdaj dobivamo strašne pohvale. Včasih smo mi, so se naši organizatori, ti tehnični naši, ki so izvajali, hodili predvsem v Italijo, tam, ki je za pokal Topolino mogli gledati, komu je organiziran. No, zdaj ne, 3 leta nazaj se pa spomnim, da jim je avstrijski delegat napisal Italijanom, to, in smo jim dobili poročilo, naj se pridejo k nam učiti, kako se ta tekma organizira. No in zdaj to je dejansko dobro in predvsem pa seveda višek tega je pa to še v uspehi, da smo pa le že, pa zdaj že neparka doživeli, da je med zmagovalci tudi kakšen naš, ne. No, tudi zdaj ta zadnja tekma je taka, da je bil med dečki naš domač tekmovalec zmagovalc, to je pa višek nečesa. No, zdaj, kaj ne rečem, jaz sem tudi kasneje, vse skozi, kjer sem bil v službi, nekak način pomagal. Tudi v tiste čase, ko sem bil generalni direktor Slovenije Resa, sem pa takrat nekak poskrbil, da smo prevzeli generalno sponzorstvo za Doplanski maraton. Ja.
kot se spomnite, Ljubljanski maraton je bil v tistih nekaj letih zelo ena od pomembnih teh rekreativnih tekmovanj in pravzaprav Ljubljanski maraton je zamrl najbolj zaradi tega, ker enostavno snega ni bilo več. Ne. To je bilo bistvo, ne. To je bilo poleg drugega, ampak po moje bi ga še zmeraj bi ga izvajali, pa te snežne razmere so, kot se veste, kakšni so. Ne. No, to kot o tem. Zdaj moram pa nekaj reči, zdaj, če govorimo že o smučanju, ker se vse skozi najbolj ljudstvo in še danes sem aktiven, je pa to, da smo kmalo ugotovili, da bi bilo, kot smo takrat po tržiškem vzoru organizirali to pionirsko šolo, ne? Osnovni šoli, ja. Osnovni šoli. Potem seveda je bilo jasno, da je treba tudi naprej gledati. No. In smo potem se nekako prišli od tega, da je bilo pametno organizirati se tako kot Avstrijci, ko imajo svojo smučarsko gimnazijo in smučarsko Hauptschule, spravo meščanske šole, take vrste šole prenesni. Ampak to je nekje vmes med gimnazija v Štamsu in osnovna šola v Bistrici. Pa v Bistrici tle na Koroškem. Ja. Mi smo se seveda oboje po vorem gledali, preštudirali in potem seveda imeli idejo, da se tudi prenerske tage naredili. Vendar v tistem času v Jugoslaviji, tam v 70-ih letih, seveda je bilo pa še čvrsto, se je v šolstvu držal princip, da se učencev ne sme razlikovati po ničemer. Ne po barvi kože, ne po Elite niso dovoljne. Ne, niso bile dovoljne nobeno elitno združevanje, tudi po športu ne. In smo, to je kar par let trajalo, ne, ne, karkoli smo od posod smoli odbiti. Zanimivo, prav paradoksalno, kje se je pa na koncu najdel moški odločilni vpliv na to, da smo dobili na gimnazijsko flok eksperimentalne oddelke. To je bil pa tak, torej, Marinc, ne, Andrej Marinc, ki je bil pa takrat predsednik Centralnega komiteta Zveze komunistov v Sloveniji. Tam, kjer bi najmanj pričakoval, ne, da bodo držali te ideološke vajeti, ne, on je smatral, da če se ve, da je to napredek, da se s tem omogoč mladim športnikom, da lahko dosežijo kaj več, da je na vid, zakaj bi bilo to ideološko sporno in tako smo končno 75 leta v Loki bili dovoljeni, da se je iz gimnazije imela eksperimentalne smučarske oddelke. Torej, to je bi spet bilo zelo, zelo pomembno in par generacij, ne, par letnikov se je v Loki izšolalo, so bili skozi aktivni komavci, krat so pa lepo naredili gimnazijo in so potem imeli vsi vstope, recimo na razne fakultete, ne samo na DIF. Ne. In začetka so bile to strogo, samo smučarski oddelki, kasneje, ko smučimo že vmen, se je to mehen razširilo še na druge, kar je bilo pa že slabo, ker se ni dal tako organizirati, kot bi treba. No, jaz moram reči, da sem vse skozi bil prav žalosten, da sem videl, da zdaj tega ni več. Pa se človek vpraša, zakaj. Ampak zanimiv, da je vzrokov več. Ne gre samo za finančna sredstva. Država zgleda, da je še zmeraj bila pripravljena sofinancirati to. Vendar, kot jaz poznam te stvari, se mi zdi tako, da prvič se je spremenila torej, preko socialno poreklo tekmovalcev. Mi samo primer povedal, jaz sem pred parimi leti, tri leta nazaj, pri nas na izvršnem odboru smučnega kluba Alpitur, predlagal, da ne naši trenerje popišejo, pa nam dajo na seznam tistih tekmovalcev mladih, pionirjev še, ne, dečko, deklic, ki starši ne morejo sofinancirati te stvari, da bomo na vsak način se v klub potegnili, potrudili, da bi saj za te tabor še nekako klub nam je staršo financiral, da jih ne bi zgubili. No, po kakšnemu mesecu dobro prijel nazaj v treneri, ste kakšen spisek smo dobili, nobenega spiska. So rekli, nobenega reveža ni v klubu. To se pravi, da se je socialna struktura teh mladih tako spremenila, da
ljudje preko z najnižjimi dohodki, da jih sploh ne smučajo otroci, da sploh že kot otrok ne pride v klub, kar je res žalostno, ampak tako je. No, zdaj seveda je pa to, da so pa ti mladi smučajo predvsem s premožjo družin, eden tudi z rokov, da ni več naprav interesa, da bi otroke kam pošaljalo, če bi vlok naprej, bi jih enkrat mogli, Ljubljančani bi se sicer lahko vzili, kot so se takrat, pa Gorenci, ostale bi mogli pa v internat prijeti. Kapacitete dosti do internatske, ampak ti premožni ljudje se raj riskirajo, ne vem, denarje za razne inštruktorje, ali pa se nekateri starši tudi sami izredno potrudijo, da je inštruirajo svoje otroke. Torej, niso pripravljeni, da bi pošiljali otroke v tako šolo. Druga stvar je pa tudi ta, to sem jaz že takrat opazil, veš, nek smo vlog, ker že šola eksistirala v vlog, da tudi trenerji niso prav nič zainteresirani za obstoj take gimnazije. Veste, zdaj, če je gimnazija po vzoru, kot je v Avstriji, ne, v Štamsu, potem so trenerji nastavljeni v šol, so profesori, torej so v službi, v gimnaziji, ja, tam je pa red, pa komanda, pa tako naprej, ne, in to jim ne diši. Jim ni takrat dišal še v socializmu, pa jim ne danes. Tako da jaz smatram, da poleg staršov, ki so danes že, da so prav trenerji tisti, ki niso zainteresirani za obstoj tako in vse. In seveda, po drugi strani pa jaz gledam, pogledajte, saj skakavci imajo pa še zmeraj eno tako približno obliko srednje ekonomske šole v Kranju. Ne? Torej, to ni šola, ki je bila organizirana po vzoru Štamsa, ampak je pa tako, da so gor, da so ti skakavci, predvsem skakavci, so gor v to šolo hodijo, skupne treninge, v Kranj so predvsem še, da je v Kranj prišlo do te skakalnice, da imajo gor tudi klasniko, da lahko trenirajo in pogledajte, skakavcev v Sloveniji je po številu še pa še bistveno manj kot pa alpskih smučarjev. Čeprav je pa res, ne, da bomo morali vedeti, da imajo skakavci že leta in leta organizirane tako zvane planinske šole po raznih raznih krajih Slovenije, kjer se že mladi skakavci, čist mladi otroci so že organizirani. No vendar, potem, ki je odločilno, kot mladinci, ti, imajo pa v Kranj že končno to šolo in pogledajte, pri tako mehni populaciji, kot je skakavcev Slovenije, pogledajte samo sadno sezono, pogledajmo v te uspehe. Ne sam Roberta Kranjca, da je bil kar svetovne prva. Tudi, da je bilo moštvo skakalcev v svetovnem pokalu zmagalo, zdaj je to fantastika. Zmagalo, predvsem tem skakalnim nacijam, Avstrijcev, vseh Skandinavcev, Nemcev in tako dalje. To se prav, da se vidi, kako je tako organiziranost izredno pomembna in uspešna. Škoda, da alpsko smučanje ne more spraviti tega skrb. Toliko, kar se tega tiče. Vi ste zdaj še vedno zelo aktivni v smučarskem klubu pri organizaciji, ja. Predvsem pri pokalu Loka in tudi pri verjetno drugih stvarih v klubu. Ne? Ja, klub je še zmeram sreč. Naš smučarski klub ali tudi še zmeram čvrsta organizacija. Ja, pošteno povedano, edino, kar je, bi jaz želel, da bi imeli še nekaj več tekmovalcev. Drugače pa imamo tekmovalcev, kar jih imamo, redno trenirajo, imamo dobro organizirano vse to, imamo trenerje, tako ko se zagre, v redu, imamo še zmeraj množico teh smučarskih sodnikov in vseh ostalih organizatorjev. No, vse zadnje, eden iz redkih klubov, ki tudi finančno nismo v rdečih številkah, vse skozi ne. Vse skozi ne in tudi ta trenutek ne. Tudi pokal Loka, tukaj sem jaz nekaj in pravi, dobro, takrat dobro prišliro, se sem nekaj red razmišljal, da se je počasi, da se moram omakniti kot predsednik pokala organizacijskega odbora in sem par let dobro gruntil in na konc mislim, da se zdaj vidi, da sem dobrega, da smo najdeli in to je Janez Poljanski me nasledil. Jaz sem 300 tekmo sem zadnjo še jaz vodil, ne, zdaj pa že 37 bila in moram reči, od Janez Poljanski čudovito,
drži tole skupaj in organizira. In ne samo to, da je vsako leto pokal Loka, tako po številu, kot po kvaliteti tekmovalcev vsega sveta uspe. Tudi finančni skupiček je vsak let tak, da, pravzaprav, da klub le dobi dobro pomoč od tega, ker kar se sponzorov tiče, imamo še zmeraj generalnega sponzora Alpetur. Ampak nažalost, ta veliki Alpetur se je tako obletil, da bomo danes samo še to Alpetur potovalno agencijo, to spravo ti avtobuse, ki imajo, ki se režemo v Kranju, ti so še zmeraj ostali naše sponzore, vseh ostalega Alpetura pa več ni. Znači, ni ta prvo so se razdelili, smo čas še imeli še, so bili tudi tovoren promet, ki je bil, kasneje še pa še v Ljubljano, pa so bili še zmeram, pa potem računalski center, pa gume, kaj že? Bandak. Bandak pa tako naprej, pa v Kran, ta imajo delavnice, pa so vse to se razbili na več podjetij, ampak so še zmeram bili sponzori. Zdaj je to vse šlo. Tako da nam je samo ostal in seveda ta Alpitur pa ne more finančno dati toliko, kot so prej vsi skup dal. Ne? Tako da je zdaj poleg tega, kar dobi naš klub, normalno od države, da rečem, od občine in preko občinske zveze, ne? Športne zveze, da je lih ta izkopiček, ki ga vsako leto pusti pokal Loka, odločil, da je naš klub tudi finančno še zmeram čvrsto stoji. Vsak lep zimski dan izkoristite za Stari vrh tudi. Prosim? Prav, vsak lep zimski dan izkoristite, da greste na Stari vrh še zmeram smučat. Ja, to pa velik sem tudi leto smučal, moram reči. Sicer zdaj pri mojih 80 letih je moja edina skrb, da se ne polomam. Tako da tisto tako brezskrbno smučanje, kot je bilo vrh let, ni več. Ne? Ker sem parkrat imel vmes razne poškodbe, pa gležen, pa koleno, pa rama. Ampak potem, čim sem bil starej, sem gotovil, da je to zdravljene, potem res dolgo traja. Tako, ampak kljub temu sem letos, ogrom seveda, jaz v 15 minutah sem na spodnji postaji, pa drav. Star vrh se lepo razvija, ne? V redu, moram reči. Je pa vse, je pa res, ko je potem, da rečem, po samosvojitvi, je ta vrh zgledal, vse v rahu zel. Ja. Ampak takrat je streč, da rečemo domače Žgajnar. Matej Demšar tole potem organiziral še gor te svoje kolege, kmete, ki se še ukvarjajo nekateri s kmečkim turizem, da so nekako zagrabili, se združili, obdržali in da je to še naprej. Seveda potem je pa tudi to lepo čas prišlo do tega, da je bilo dotrajeno, za naprave je bila že toliko zastarele, da je kazal, da je vsega konc, no, in se pravočasno. Pravočasno smo se zgradili vse skup, ne? Vsi skup, to se pravi gor, ti lastniki, potem naš smučarski klub, obe občini, Škofja Loka in Gorenja vas, in da je prišlo do te investicije, da smo to novo še sedeznično postavili. In jaz sem ob tej še sedeznič vse, kar se je razvijal do danes, ne? Se zdaj seveda ob teh takih zimah so, ne? Težko pa na tej višini obdržati rentabilno tako, ampak moram reči, ale vera, prej je Žgajnar voda zdaj, ta nov direktor, Favle Logar, moram reči, da je profesionalno zagrabil in tudi lešna sezona je zdaj seveda, je pa, so pa trenutno pa te, zdaj, ta Hipobanka je sama kot taka v teh državah, tudi prav v Avstriji, Nemčiji, totalno skrahirala. Ja. Ona je par 100 milijard evrov zgube prodirala, no, in zdaj, se tudi oni, ena taka, ki je tudi naša, ne? Ki je zdaj še bila saldo 4 milijone, da vidi, da nismo v stanju odplačevati in zdaj se prav teče pogajanja, tako da zgleda nam bo Hipo dal, da mu lahko odkupil. Ja. To trjato še ampak po dost ugodni. Jaz mislim, da bomo manj kot en milijon dali za vse skup in da bo potem to, bo pa čist drugače, pa bo pa se vedek, pa ne bo ta, ta podjetje več, da rečem po domače, tako visoko zadolžen, pa to se je pa letošnja sezona pokazala, da lahko tekoče čisto rentabilno obratuje. Ob ja. Tako dobre organizaciji in moštvu, kot je zdaj bil letos gor, ne? Ja. Se tudi kolegi, rekreativci meni priznajo, da se ni debel gledati, da je Star vrh bil
urejen tako, kot najboljša tuja smučišča. Ja, letos je fantastično. Ne? In če tako naprej šlo, jaz mislim, da je pa to pomembno. Namreč tu ne gre samo za eno stvar. Prvič, kar je, če se Loška občanjem gre na vas, Poljane, se hoče, da je turizm. Ja, to je za pozim je osnovna baza turizma, ta centar nastane na vrhu. Ja. Potem, če vzemo vse naše rekreativce, ki nas je v Škofolo, ki bo obeg do nas je par tisoč, ne? Ja, to je za nas, da v 15 minutih na smučišču, ja, to je del štandarda. A so švozil ure in ure do snega, ne? To, da rečem, da je pa za otroke šolo učiti, da je to učilnica v naravi. Da to se pravi, da vsi ti mladi tekmovalci lahko trenirajo, ne samo z našega kluba, tudi z vseh drugih klubov, celo Novi Ljubljanski je vzel to kot svojo matično luko, da rečem, smučišče stare vrh za trening in tako naprej. Tako da je pa ena moje spoznanje, ki ga že dolgo leta kot gospodarstvenik, ker mu se je ponovno potrdilo, ne glede kakšne krize so na svetu, vse nisam zdaj to krize, mi se v Save smo doživeli, se spomnite, ulik kriz, ne, vse sorte, to je bilo, jaz se spomnil, da bo 30 let, takrat so nas postavili na nov mestre Švati in ve, ki tudi vse stalo, to je bila taka kriza, ni bilo narednič. Ampak jaz trdim, kakršna koli kriza, zmeram je denarja še zmeram več, kot je pa dobrih idej, pa ob dobrih idejah, ta pravo, kad ljudi to sprovedijo. No, zdaj se je spet, jaz spomnil, ko sem takrat cvikal, a 4, 6, pa mu zapufamo to, evo ti, povedajte, na konc smo jo naredili in zdaj na konc po vsem tem sranju, se je za nemehne naredili odkupil in imamo gor eno krasno zadevo. Kaj pa poligon Smučarske zveze, ta projekt stoji? Torej, jaz moram reči, da je to ideja, predvsem ideja našega predsednika Janeza Dekleve, on je tudi zdaj predsednik alpskega odbora na zvezi. Koliko dele, če s to zadevati vam, jaz ne upam odgovoriti, to bi pa mogli Janez zaprašati. Ampak to bi bila zelo dobra ta stvar, če bi Smučarska zveza se angažirala, da bi tudi imela tukaj gor poligon. Blizu je in za tekmovalno smučarijo bi bilo to zelo dobro. Ja, seveda, pa če že ne zlik za prvo moštvo, lahko tudi za mladince, pa za druge, pa tako naprej. Ne? Ker seveda je pa res, ne, da zdaj, če se sanira tole na star vrh, to društvo se potem na star vrh tudi lahko še kaj razširi. Ne? Ja, tamle dol ob tej vlečnici gor, ne? Tam dol imajo načrto, da bi to posekali, pa trener uredili, tam dol bi bila tudi lahko čisto nova dodatna prova. Ne? V glavnem, jaz mislim, da je tudi ta deja lahko obrodi sadove. Vi še sigurno spremljate slovensko državno smučarijo, tisto na najvišjem nivoju. Kako vidite te razmere? Ja. Težko je, ne? Prvič, kar je, moramo priznati, da smučarijo ni več tako elitni šport, kaj je bil takrat za časa Jugoslavije. Takrat smo Slovenci preko v Jugoslaviji prosperirali in se postavljali s tem velikimi uspehi naših tekmovalcev. Potem sploh, kar se tiče tekmovalnega športa, ne govorim za rekreativce, ni več to zadeva toliko masovna, ki je bila. Poleg tega je to izredno zahteven šport. Ne. Torej, naši mladi tekmovalci, ne, morajo pač razen tiste zimske zone, ki doma sneh, morajo skozi hoditi za snehom, ven, v inozemstvo smučati. In ti otroci ogromno manjkajo v šol, še pa še manjkajo in je treba organizirati šole zdaj, ker pa teh organizacij do osnovno šol nimamo, to pravi, se morajo strašno angažirati, da otroci lahko tekmujejo, pa v šoli normalno zdelujejo. To je čistega drugega, kot en drug šport, recimo, ki ima doma v telovadni trening, ne. Pa po šoli ima v počuje, gre pa ima 2 ure, pa je spet doma. Tle pa gredo na trening. 10 let star otrok mora v 5 vstati zjutraj, da do snega pride. Tako. In to je tako zahteven šport, da je tudi zaradi tega je tega naraščaja tekmovalcev bistveno manj, kar jih je. Recimo se vam povedal že prej, ne. Recimo danes, kot vidim, kar mene zelo boli, mladinci sploh ni imeli svojih tekmovanj na alpskem smučanju. Včasih je štartal preko 100 zmeran, če je bila tekma za mladince. Danes, čim je pionir, oziroma zdaj dečki, starejši dečki, je star 15 let,
Naslednja tekma morajo tekmovati s člani, z odraslimi. In je to, to je za takega mladega pošasno. Je bil navajen, da je ta prvi, pa ta drugi, pa med petimi, a pa desetimi, pora pa grkrat med člani in niko in ništa ne. Pravzaprav ne more. To je tak napor in tak, to, taka težavn prehod. Ne. Mladinci pa lasne, že sploh več nimajo, kar je po moje narobe, se nekaj jih pa še vse je v teh slovenskih klubih, da lahko tudi mladinci še kakšne svoje tekmovanje imeli, da se da, da vidi, da je tak mlad tekmovalec, pa tekmovalka, da je še kos v zadevi. Ne. Ni, poleg tega, da je seveda, da je tudi finančno drugačke bilo. Takrat je smučirija, dosti smo imeli, dobili smo sponzorke okrog, potem je bila organizirana športna loterija, ki je bila samo smučarska, ne? Ja. Seveda tisti ni dolgo trajal, ker se drugi športni, jasne, preveč bili lačni, da bi pustili, da bi bili smučari sami se šli to loterijo in potem so jo, da rečem, nacionalizirali, ne? Ja. Tako da je tudi ta vir je usahnil. In da poleg vseh teh problemov, da ni masovno, da je, da je, da je, da, da ni teh šol več na gimnaziji športne, ni, da ni, da je pa še vedno tudi finance so zelo močno, da, kot vidite, da, da vse te zveza komaj, komaj, kar pa te, te, te. Ampak v našem klubu pa še vedno obstajajo vse kategorije, od alpske šole, od najmanjših, pa do članov. Vse, sam, da še vedno ti člani, obstajajo samo še, če so res kvalitetni, ne? Ja. Da lahko sodelujo z državno reprezentanco ali v celoti, ali deloma, nekateri trenirajo deloma v klubu, deloma z reprezentanco, unik, če se pa pasira čisto reprezentanco, seveda je pa itak potem, trenira z reprezentanco. Ampak tistih je samo par, ostali so pa še tako, da delno trenirajo s klubom, deloma z reprezentanco. V glavnem, zdaj je delo kluba skoncentrirano na mlajše kategorije, ne? O, seveda, ja. Na otroke. Ja. Ja, ja, jaz mislim, da Loka ne bo popustila, da bo Lok ta šport se lepo razvijal tudi naprej. Posebno pa še, seveda, kar je tudi zelo bistveno za to, da ta center na Starem vrhu deluje in se tudi razvija naprej. In vidi tudi interes v sodelovanju za klubom. O, seveda. Ja, se naš klub je tudi eden od deležnikov v tem podjetju. Bolj simbolično, ampak je. Ja, ampak je. Je. To je več razlog. Prvič smo nam težko dali, da imamo nekaj finančno sredstvo zdravljen, pa stik imamo, pa lahko aktivno sodelujemo pri vodenju tega podjetja. Ja, hvala vam. Ni za kaj. Hvala vam, lepo. Kar nekaj smo spet zvedeli.